Spoštovani gledalci, v okviru naših oddaj za skupno dobro bomo gostili kar nekaj krat goste iz gibanja Duh časa, iz slovenskega društva Duh časa, ki je povezano v svetovno gibanje Zeitgeist, če lahko dodam movement. In sicer imamo na naši levi gospo Teo Lorberg, lepo pozdravljeni. Potem imamo predsednika Ugošek Matjaža, društva, lepo pozdravljen. In pa drugi sogovorniki so še v okviru teh tem pater Janez Sraka, naš dolgoletni že, zdaj že enoletni znanec, drugače tudi politolog po izobrazbi, in pa Božidar Ipavec, ki je diplomirani ekonomist. In danes bomo govorili o gibanju Duh časa, ki se v svetu pojavlja, o njihovih filmih, ki so jih izdali, in samo gibanje, kaj to sploh je in kakšne cilje ima. In potem bomo podrobneje pretresli njihov prvi del drugega filma, ki ga je naslov Addendum, in prvi del je o denarnih zadevah. Tako da bi kar vprašal predsednika društva, gospoda Matjaža, Ugošek, torej Duh časa, gibanje v svetovnem merilu je razširjeno po vsem svetu, je to v mnogih državah ali je samo v Sloveniji? Prav po celem svetu je, gre za oddelke, vsaka država ima nek svoj oddelek, recimo v Sloveniji imamo slovenski oddelek, v Ameriki ima vsaka zvezna država svoj oddelek. Skupaj je oddelkov 1100 po celem svetu. To je res praktično v vseh državah, mogoče nekaterih afriških, da še ni, sicer pa lahko kar govorimo o celotnem svetovnem gibanju, katerega cilj je doseči neke spremembe, ki bojo ugodne za vse ljudi, ne, in za naravo in za okolje, da bomo nek trajnostni vzdržen sistem dosegali. Naš namen je pa opozarjati na napake trenutnega sistema pa na možnosti, ki jih imamo kot človeštvo že danes. Gospa Teja, bi lahko vi predstavila mogoče ime te centralne figure gibanja Duh časa in kaj je on, kdo je on? To je gospod Fresko. Gospod Fresko. Aha, Venus projekt. Aha, to pa bom kar jaz prevzela. Torej, v našem gibanju gre za dve ključni osebi. Prva je Peter Joseph, avtor teh filmov, ki nam je v bistvu nekako posredoval neke informacije, ki sprožijo mnogo vprašanj. Ne? Zdaj nekatere vprašanja tudi naslovi z odgovori, za ostale pa ostaje odprta in jih moramo kot družba raziskati. A ne? Druga ključna oseba pa je Jacques Fresko, 95 let star gospod, ki se že celo življenje praktično ukvarja z iskanjem neke trajnejše rešitve za človeštvo. Ne? In on predlaga projekt Venus, na katerem dela že celo življenje, in gre za predlog družbene ureditve, gledano bolj z tehničnega vidika, ne, kako bi lahko zagotovili potrebe vseh ljudi na svetu z nekim sistemom, ki bi s pomočjo tehnologije in znanosti zagotovil te potrebe ljudem, da bi se lahko potem posvetili nekim svojim potencialom notranjim. Se pravi, če sem prav razumel, projekt Venus je nekaj drugega kot projekt Duh časa, če ga tako imenujem. Ja, projekt Duh časa je gibanje. Ne? Gibanje naslavlja probleme in jih v bistvu nek javni dialog poskuša postaviti preko medijev, preko vseh dostopnih poti, da bi se javno začela resno ukvarjati s temi problemi, s katerimi se soočamo danes. A ne? Projekt Venus pa v našem gibanju predstavlja
edino zaenkrat konkretno rešitev, ki naslavlja vse te probleme, s katerimi se ukvarjamo. Se pravi, v Sloveniji pa ste tudi ustanovili to društvo, ki je del projekta Venus in duha časa gibanja ali samo enega? Ali oboje? Vse hkrati. Oboje se smatramo za, bi rekel, ločeno organizacijo, ki pa je povezana čustveno nekako z obema. Ne? Torej, naslavljamo probleme preko filma od Zeitgeist, preko globalnega gibanja smo v kontaktu tudi z vsemi ostalimi, ampak nismo pa, bi rekel, zdaj prav organizirani v to skupno gibanje v celoti. Vsak dela lokalno, no, pač edin lokalno lahko zares delujemo. Ne. Zdaj, pred kratkim ste imeli vse slovensko srečanje v Ljubljani, torej ta miselnost, te ideje širite preko koliko članov ali kako ste približno organizirani v Sloveniji? Ja, v bistvu nekih aktivnih članov ni res veliko, a ne, govorimo o 30-40 ljudje maksimalno. Ne. Sicer je pa privržencev gibanja, sodeč po članstvu v našem društvu, nekje okrog 200-300. Sodeč po tem, koliko ljudi je prijavljenih na naših spletni strani, pa nekje okrog 600. Tako, ampak pogledano po globalni strani je pa 1500 ali 1800 Slovencev podprlo gibanje. To misel in te ideje. Torej, duh časa in projekt Venus se lotevajo zelo globalnih tem in lahko si vsak gledalec tudi ogleda te filme na internetni strani gibanja duh časa, obenem tudi na Google Video, YouTube, in lahko vpišete Zeitgeist ali pa duh časa in boste prišli do teh filmov. Torej, zanimivi so nedvomno ti široki pogledi na svet, ta res rekel, zelo velika slika dogajanja v svetu in mi smo sedaj v ravno v nekih finančnih težavah svetovnih, tako da se bomo mi danes lotili te teme o denarnih zadevah in ravno bi rekel, ta film in gibanje Zeitgeist nekako poskuša detaljno razložiti denarni sistem in prav o tem bi se mi sedaj pogovarjali. Torej, začenja se z vaš film, začenja z samim denarjem in kot temeljnim sistemom našega funkcioniranja, delovanja in v bistvu želi pokazati s tem, da je denar tudi neke vrste zanka za ljudi, oziroma, da nam ne omogoča, da bi nekako srečno in svobodno živeli. Recimo, kako bi vi mogoče odprli to debato o denarju v vaših filmih, kot je prikazano? Boš ti kaj? Jaz se nisem še sprostila. Da se bom jaz kaj. Ja. Ta denar, ne, je v bistvu izvor večine težav, ker je denar preveč bi rekel, vodljiv, ne, oziroma podvržen mnogim dejavnikom, mnogim spremenljivkam, ni dejansko neko fair plačilno sredstvo. No. Ne temelji mogoče na zlato, kot je včasih, a ne? Uh-huh. Ampak mi temelji na nekih osebnih interesih, že samo inflacija, a ne? Ja. Je mogoče dosti krat v zadnjem času res umetno povzročena. A ne? Uh-huh.
Se pravi, to je zdaj ta vaša stvar, da vaše trditev, da nekako denar je neko sredstvo, ki omogoča tudi manipulacije, tudi krivice. Bi mogoče zdaj najprej razčlenili, ker dejansko mi vsi ljudje smo zelo slabo v tej zvezi informirani in mogoče postavimo neki osnovno schemo denarnega delovanja oziroma schemo denarnega sistema. Torej, mi imamo, Božo, ti si diplomiran ekonomist in zdaj denar imamo v rokah. Ne? Vsak ima nekaj denarja, papirnatega, to je plačilno sredstvo. Zdaj, denar nam omogoča kaj, bi lahko ti to malo razložil? Ja, torej, nastajanje denarja. Ne nastajanje, samo zdaj smo pri denarju, recimo, ki nam omogoča, da nekaj kupimo, ne? Ja, da denar praktično je potrdilo o lastništvu neke količine zlata, ki je notri v banki. To je prvotna, bi rekel, funkcija denarja. In seveda, včasih je bilo treba kovino prenašati okoli in s kovino plačevati, potem so pa enostavno to spremenili v potrdila, ki jih je izdala banka, da si v banki deponiral toliko in toliko zlatih kovancev. In seveda je potem to bil papirnati denar, to se pravi, s potrdili se je pa potem lahko kupovalo, namesto da se nosi težke vreče zlata okoli in tako dalje, si imel papirnate bankovce, ki so bili dosti lažji. Ali kovinske. Kovanci so pa potrebni za to, da se potem ti papirnati še potem na manjše kose, bi rekel, na manjše delčke lahko, da lahko plačuješ tudi manjše vrednosti. Ne? Zato je recimo obtok teh kovancev dokaj majhen v primerjavi z papirnatimi bankovci. Ne? Mogoče v rimskem času pa niso imeli papirnati bankovce, ampak so imeli samo kovinske. Druge so imeli samo kovinske. Se pravi, da je sama vrednost denarja je seveda različna. Pravi, imamo zdaj denar, pomeni, da to nosi neko vrednost. Se pravi, da ima neko vrednost, ki je garantirana nekje. Tako. Garantira nekje na banki ali nekje drugje, ne? Torej, v denar se lahko spremeni sleherna dobrina, ki je zelo iskana. Tako je bila recimo v taboriščih, je postal denar kruh. Se pravi, je kruh nadomestil zlato. Tudi so iz kruha izdelovali nakit, šahovske figure, ki so bile zelo dragocene in pa prstane in podobno. To se pravi, ali pa so ga imeli v plavščicah, ne? Torej, ker je bil suh, ko je bil suh, si ga lahko tudi pojedel. Imel pa je zelo visoko vrednost. Je bil vrednost. V bistvu, ja, tako da je bilo recimo v koncentracijskih taboriščih je prevzel vlogo denarja kruh. Recimo v Rusiji je bilo to perilo. Še danes nosi ime ruskega denarja rubelj. Ne, rubelj, to se pravi, spominja na perilo. In še imaš nekaj, potem recimo tudi dragoceno krzno, recimo na Hrvaškem je še vedno v rabi ime kuna. To se pravi, da je bilo plačilno sredstvo krzno, kunino, in so torej plačevali. Torej, lahko se neka dobrina, lahko je to zlato, lahko je tudi kakšno drugo dragocena. In pa, to se pravi, dragocena mora biti zato, da se lažje prenaša, ne, in da ga vsak hoče imeti. To je to, ne? Ja. Janez, tu imamo zdaj, se pravi, denar nam omogoča neko funkcioniranje, prodajanje, izmenjavo dobrin. Čim bolje postala družba komplicirana, bolje potrebovala neko sredstvo, denar, ki je šel za zamenjavo, imamo pa dve različne stvari, se pravi, enkrat imamo to realno vrednost denarja, kot recimo zlatniki, ali pa srebrniki, ali pa kože, kune, ima že neko vrednost, drugo so pa, bi rekel, denar, ki nima sam sebi vrednost, oziroma je samo potrdilo za neko večjo vrednost, ne? Se pravi, neki papir ni vreden nič. Ne? Se pravi, realna vrednost tistega kosa papirja ni, je pa nekaj več. Bi lahko tem mogoče ti kaj povedal, kot se pravi, te različne vrednosti denarja. Realna vrednost denarja, ki ga uporabljamo sredstva, od denarnega sredstva pa o
tiste vrednosti, ki jo predstavlja. Torej, denar moramo vzeti v državniškem smislu kot simbol države in pa temelj države. Kot država so ljudje, ozemlje, denar in pa sistem. Se pravi, da vlada, ki kontrolira neko področje, tudi neko bogatstvo, garantira svojim delovanjem, da neka enota, za katero se odloči, ima takšno vrednost. In zato so države odgovorne, da določajo stopnjo vrednosti denarja znotraj, potem pa tudi centralne banke pa določajo vrednost obtoka denarja v državi kot obrestno mero in potem pa stopnjo menjalne vrednosti z drugimi državami, z drugimi valutami. Tako da je denar je v bistvu mednarodno sredstvo izmenjave. Ni samo notranje, ampak tudi mednarodno. In v tem pogledu je simbol, pa tudi realna moč države. In zato vse države imajo dnevna poročila o obrestni stopnji, po omenjalni stopnji. Potem vsaka država, recimo v 30 leti, prvi 30 leti Evropske skupnosti, so imeli države Evropske skupnosti sistem, da je vsaka država lahko dan za dnem določila tako zvani doseči tečaj. Recimo, Italijani so imeli privilegij, da so znotraj monetarnega sistema Evropske skupnosti lahko nihali od 5-8% vrednosti več ali manj, je to določila Italijanska banka. Drugo so potem pa se leto dogovorili, za kako pa se naprej. In tako vidimo, da denar je tudi stvar politike, v smislu, kako država vidi, oziroma vlada vodi gospodarsko rast znotraj države, in pa priliv, oziroma odliv denarja, po eni strani, potem pa priliv in odliv blaga, ki pride fizično v državo in se ga ovrednoti v denarju. In zato je denarna politika po eni strani zelo komplicirana, je stvar politike, se pravi, tudi lahko menjaš, ne, stopnjo vrednosti, oziroma in lahko tudi izsiljuješ. Recimo, ko ameriška centralna banka drži dolar, recimo eno obrestno stopnjo, 1% obresti, s tem prisili ves ostali svet, da kupuje ameriško blago, ker je cenejše, ker je denar v Evropi dražji in to je ena oblika izsiljevanja. Ali pa, da Kitajci kupijo toliko milijard ameriških delnic. In ko ta stopnja preseže neko vsoto, Kitajska lahko pogojuje ameriško gospodarstvo. Ne? Zapravo, to so zdaj že sistemi, ki so stvar zelo zahtevnih gospodarskih odločitev, zlasti pa so stvar presoje, v kakšnem pogledu je neka država močnejša od druge, ali v tehnološkem, ali v potrošnji, ali v proizvodnji naravnih dobrin, ali v proizvodnji visokovrednih artiklov. Če je ta kombinacija ugodna, potem je tudi, če je država majhna, ima zelo bogat denar. Če je pa te kombinacije ni, pa pač delaš, kako moreš. To je ena stvar. Potem, zdaj pa je tam... Če dovoliš, da te vprašal njega, ne, zbraj, ena stvar je to, da denar potrebujemo tudi ne samo, da se mi, navadni ljudje, preživljamo, da država funkcionira, ampak tudi mednarodno ima vrednost. Recimo, da bi to neko pozitivno stran denarja na ta način ovrednotili, se pravi, da je nujno za naše funkcioniranje. V filmu Addendum pa vidimo v bistvu zanko denarja. Da je denar sam lahko tudi neka zanka,
Predvidevam, da nam bo gospod Ugošek Matjaž to razložil. Dejstvo je pa tudi to, da pravzaprav mi vsi nismo dobili te informacije, odkot denar. Ne? Enkrat je recimo vprašanje, koliko količina obtoka denarja, recimo to je, se mi zdi zelo pomembno, ne? Torej, količina obtoka denarja v obtoku, koliko ga je, mogoče, če ste vi to študiral, kaj je odvisno od količine obtoka denarja, ki je v obtoku, se pravi, kaj določa to količino obtoka denarja? Ja, no, prvo bi povedal, da nisem strokovnjak, ne, tako da moje znanje tu je laično, ampak mogoče je zato tudi malo bolj primerno, da se o tem pogovarjamo. Tako je. Mislim, da no, pač denar je v osnovi neke vrste zaupanja. Ne? Torej, mi verjamemo, da je denar toliko vreden in s to vero bi rekel, a ne, z njim operiramo. Ne? Dejanska vrednost pa mogoče ni vedno taka, a ne? Ali pa je zmerom manj taka, kot kar resnici denar prikazuje. Ne? Oziroma, zdaj ne vem, no, točno na kakšen način bi se lotil tega odgovora. Torej, denar nima takšne vrednosti, kot se prikazuje. Zakaj ne? Ker je predmet manipuliranja strani tistih, ki imajo nad njim kontrolo, ker na podlagi osebnih interesov z njim služijo. Ne? Tukaj govorim predvsem o bankah in multinacionalkah, ki imajo tudi vpliv na to. Se pravi, oni manipulirajo z denarjem, da ni toliko vreden, kot bi recimo bila, se pravi, da en evro ni vreden en evro. Kako? Kaj, ja, vse, kaj je dejanska vrednost, se tukaj moramo vprašati. Ne? Ja. Dejanska vrednost, po mojem mnenju, ne, jaz imam tako mnenje, da naravni viri pa nek potencial vseh ljudi, ki je recimo neki državi, ne, da je to ta dejanska vrednost in iz tega bi mogli tudi izhajati vrednost denarja. Ne? Torej, če smo recimo v Sloveniji, nas je 2 milijona, imamo toliko in toliko surovin, toliko in toliko energije lahko proizvedemo, in to je naše, bi moralo biti naše izhodišče, ne? Oziroma, če to prenesem na cel svet, bi se mogli recimo nekako tako gledati. Se pravi, v ozadju bi mogle biti materialne dobrine ali delo ali kaj? Nekaj otipljivega, ne? Nekaj, kar bi... Kar ima vrednost. Kar ima vrednost, pa kar mogoče ni taka spremenljivka, oziroma nekaj, na čemer bi lahko gradili. Ne? Ker tukaj smo mogoče priča prevečkrat nekim devalvacijam, nekim padcem vrednosti denarja, zaradi tega, ker je potrebno povečati obtok denarja v sistemu, da v bistvu sploh naša ekonomija, ki je dobro, mogoče res malo, jaz to je spet moje mnenje, da gre za zelo zakompliciran, vedno bolj zakompliciran sistem, ki ga laik vedno težje razume, ne, ker gre za, ne vem, no, mogoče res malo vedno več manipulacije dopušča. No. Vprašanje je, odkje to izvira, jaz ne vem, tukaj ne, ja, ne nimam odgovora. Na smislu, glede na film, ne, ki ga imate vi, Gibanje duh časa, ki smo si ga ogledali. Božo, lahko od tebe vprašam, torej količina denarja v obtoku, kdo daje količino denarja v obtoku in od česa je odvisno. Se pravi, včasih smo imeli tolarje, kdo je izdajal količino tolarjev in na kaj se je oziral. Odkot izhaja denar, kdo naredi denar in v kakšni meri ga plasira potem na trg oziroma v življenje. Torej, tako kako sem že rekel, ne, da je pravzaprav količina papirnatega oziroma tega sploh denarja odvisna od tega, koliko so državljani deponirali zlata v sami Narodni banki, v trezorje Narodne banke. Na ta način smo rekli, da imajo potem potrdilo, da imajo toliko. V pravi državi lahko vsakdo, kadarkoli, ta denar, ki ga ima, papirnat, gre v Narodno banko in zahteva zlato. Ne? Tu pri nas si lahko kupi recimo zlate ploščice. Je to enako. Torej, tudi denar in njegova cena, njegova vrednost je tržno blago. Se pravi, tudi denar je v tržnem gospodarstvu tržno blago in je seveda odvisna od ponudbe in povpraševanja. Torej, če je ponudba denarja velika, to se pravi, da imajo državljani in
krati tudi država, veliko denarja v rokah, takrat je denar, ponudba velika denarja, popraševanje pa je manjše, zato je vrednost denarja manjša. Se pravi, prihaja do inflacijskega stanja v gospodarstvu. Vkolikor pa je količina denarja v obtoku majhna, oziroma sploh vsa količina majhna, potem pa je prije do deflacijskega stanja, v tem primeru denar pridobiva na vrednosti in sicer cene ostalih stvari pa padajo. Ne? To se pravi, če se cene višajo, imamo inflacijo, če cene padajo, imamo deflacijo. Ne? Zdaj, treba je seveda tudi upoštevati, da ena določena količina denarja sploh ni v papirnati in kovančni obliki, ampak gre za tako imenovani knjigovodski denar. To pomeni, delavec dobi plačo, ne dobi v bankovcih, ampak dobi potrdilo, da mu je bilo na njegov transakcijski račun nakazano takšen in takšen znesek in ta denar sploh ne zapusti banke. Torej, ko je podjetje imelo pripravljeno denar za plače, je bil denar v banki, ko so napisali, koliko je dobil delavec, je še vedno ta denar v banki. Tako da ta denar je tako imenovani knjigovodski denar in in ne zapušča banke, je ves čas v banki. Je sploh obstaja v fizični obstaja, obliki? Torej v fizični obliki ne obstaja, obstaja tako imenovani, to je knjigovodska oblika. Ne, ki lahko kadarkoli preide v fizično obliko, v obliki potrdil, kot smo rekli, bankovcev in kovancev, ne, lahko pa v pošteni državi, kakršna bi naj demokratična bila, tudi v neko obliko zlata. Ampak tega nobeden noče imeti zlata iz logičnega razloga, ker je potem na udaru vlomilcev in ker se mu žepi trgajo, če to zlato okoli nosi. Torej, v celoti nepraktično. Zato vsak, če že, ima bankovce, pa še bankovce ne, ampak ima kartico. In s tisto kartico on pravzaprav prihaja, ne vem, v trgovino in se denar v banki prepiše na transakcijski račun trgovine. Znotraj iste banke, torej, na drug račun. Torej, gre za negotovinsko poslovanje. Ne? Dobro, da recimo poskušamo razumeti stvari, denarne zadeve. Bi prašal Janeza, torej, kdo dela denar, kdo ustvarja denar, kdo ustvarja te potrdila in če se mogoče bi znal ti odgovor dati, kdo proizvaja denar. Torej, proizvaja. To so odločitve, koliko denar je v obtoku, to ima vlada in potem pa centralna banka. Vlada se odloči, mi bomo dali toliko denarja v obtok, da pospešimo neko potrošnjo, ali pa neko proizvodnjo. In naroči centralne banke, ne, toliko denarja tiska. Ne, in banka potem to naredi v takšne drugačne oblike, ali tiska banko se redne, ne, kot je rekel Božo, ali pa vrednostne papirje, ki jih potem posamezniki kupijo. Lahko pa tiska samo vrednostne papirje in potem da na trg in ljudje z denarja, ki ga imajo doma v nogavici, kot pravimo, kupijo vrednostne papirje in s tem ta denar, ki je v papirnati obliki, se pravi pokosi, gre v obtok in povzroča izmenjavo dobrin. Se pravi, tu je zdaj pa tem pa modrost finančnih strokovnjakov, koliko je katerega denarja, koliko je vrednostnih papirjev v obliki bankovcev in kovancev ali pa v obliki takšnih ali drugačnih vrednostnih papirjev. Torej, odločitev o tem ima država. Pa je vlada. In vlada garantira, ker to so vse pravni akti, ne? To ni zdaj, da bi si finančni minister rekel, danes pa bomo imeli pa tako, ne vem, povim, kaj bo. Ne moreš to, ne? Ker to so stvari, ki imajo vrednost, kakor tisti, ki za to predstavljen odloči. In tako naprej potem je. Ne? In zato so meni drug te more upravljati zima določiti količino denarja v državi. Tudi, da ne posojil od zunaj, odloča vlada. Ne? In podjetja, ki najemajo posojila zunaj, morajo vlado obvestiti, koliko so najela. Ali pa celo prosijo vlado, da garantira za posojila zunaj.
Se pravi, da neka kontrola, koliko je denarja v obtoku v suvereni državi, povemo v Sloveniji, to ima slovensko ministrstvo za finance in pa centralna banka. Se pravi, oni odločijo, koliko gre denarja v toku, koliko denarja potrebujemo in verjetno glede na trg pač mora biti toliko denarja v obtoku. Ne? In da ne gre inflacija pa ne deflacija, če sem prav Božo te razumel. Ne? Ampak dejansko tu imamo mi zdaj še svetovno finančno politiko, kar gibanje Duh časa ravno prikazuje v filmu. Se pravi, imamo tu ameriški dolar, ki nekako vpliva na ves svet, in pa imamo evro v tem primeru, tako da ne vem, če slovenska država zdaj odloča v evro, ne, verjetno nekje druge, nekje Bruslja, kjerkoli, ali celotna centralna banka. Skupaj z Evropsko banko. Z Evropsko, torej Evropska banka verjetno, zdaj količino denarja tudi v Sloveniji, ali pač to na evro močju, ne. Se pravi, na evro močju gre za evro močje evra, verjetno Slovenija, slovenska država tem verjetno ne odloča, ne. Kako da? Odloča? So odloča, ne. So odloča, se ne. Uh-huh. Čim smo postali člani, so odločamo o vseh ekonomskih zadevah v Evropi. Aha, so odločamo, dobro. Na osnovi evropskih zakonodaje. Uh-huh. No, v tem filmu je pa potem prikazano to, mogoče kar je včasih bivši Jugovini, Jugoslaviji se delalo, ampak ta del še ni, ta del, ki ga Zeitgeist film prikazuje, je v bistvu legalni del. Mi smo imeli včasih inflacijo, so rekli na Beogradu imajo tiskarno za tiskanje denarja in ko so rabili denar, so ga enostavno naredili, natiskali in potem smo mi delali nule zraven na dinar. Ne? Se pravi, v svetovnem merilu je pa kako ta stvar gre, ker film prikazuje Zeitgeist, ravno ta dodatna vrednost osnovnega denarja. Ja, gre za sistem frakcijskih rezerv, ne, ki je predstavljen v bistvu v prvem delu filma Zeitgeist Addendum. Gre za sistem, ki je podrobno opisan v knjižici Moderni mehanizmi denarja, se mi zdi, da je prevod. In tukaj je lepo opisan sistem, način, kako se lahko umetno ustvarja denar, ne? Oziroma, da se ga ustvarja iz nič, tako rekoč. Ne? Torej, gre za obveznico, ki jo izda Federal Reserve vladi, mislim, obveznico v bistvu zahtevek, da vlada za denar Fedu. Torej, država, koliko sem gledal film, naprimer, da obveznice, ker rabi denar. Ne? Tako, ja. In potem, menda obveznice grejo na banko, potem ta denar, centralno banko, na Fed, uh-huh. Ki potem, bi rekel, vrednost teh obveznic potem vnovči. Tako, v bistvu v niti, niti ne samo to številko nakaže. Ne, niti ja, ne gre sveda, z 90% denarja ni papirnatega. Tak, ja, tako. No in ta vrednost je potem taka, kot je. No, zdaj, če govorimo recimo o 10 milijardah evrih, ja. Ali pa dolarjih, no nima veze, na teh 10 milijard lahko oni še 90 milijard ustvarijo. Spravi, na 10 milijard naprimer državnih obveznic, ki uh-huh. država potrebuje in da država garancijo, da teh 10 milijard pač bo kakorkoli vrnila banke ali kaj uh-huh. to, ne? Potem banka lahko naredi še 90 milijard iz nič denarja. Potem, kje je logika? Zakaj lahko to naredi? Ja, to lahko pravi, naredi na samo 10 milijard, posojilom. Vi trdite tam v tem filmu, da iz 10 milijard oni lahko naredijo 90 milijard. Ja. Kje je to razlog? Razlog je v tem, da imajo oni možnost ustvarjati posojila na podlagi glavnice. Glavnica je 10% tega, kar oni lahko dejansko posodijo. Ne? Torej, če imajo 10 milijard, oni lahko dejansko za 90 milijard posojil izdajo. Ne? Ki govorimo samo o posojilih, to je v bistvu tudi glavni razlog za ta borzni zlom, ne, ker je, govorimo o zlomu 2009. leta, ne, če se namotam. Ne vem, nekaj, borzni zlom je bil 1929. Ja, ampak leta, tak je bil zdaj. Zadnji je bil pa, ne vem, 2008. Recesija. Recesija se zdaj začela, ja. No in je 2008, 2007.
Ja. Ja, nisem lebo dolo sem. Ja. No, se ni pomembno, vsi vemo, o čem govorimo. Ne, torej, tukaj se je šlo za nepremičninski trg, ki je najbolj bil izpostavljen tem kratkoročnim posojilom, ki so bila tudi, kaj še ne že izraz, da niso ziharano. Sigurna, nisem sigurna, bila zagarantirana. Ja, tako, slabo garancijo oziroma zelo slabo oziroma sploh nemogoče je bilo pričakovati od teh, ki so te kredite vzeli, da jih bojo sploh odplačali. Ne? Niso varne. Ja. Niso varne, ja, tako. Torej, zdaj gre za to, da so od 10 milijard, ki jih recimo ameriška vlada zahteva od svoje centralne banke, da da v obtok, oni dajo garancijo, torej napiše papir in na osnovi tistega gre 10 milijard v obtok. Plus, pravite vi, še 90 milijard oni lahko dajo ja. Ven. Se pravi, je potem v bistvu 100 milijard na 10 milijard, je 100 milijard v obtoku več. Tako, ja. Torej, na osnovi česa bi to bilo možno. Bože, lahko da je vprašamo. Ja. Osnovi česa je bilo od 10 milijard, lahko 100 milijard potem enkrat v obtoku. Torej, kako ne rečem, gre za klasični multiplikacijski... Če velja ta film, ta trditev. Ja, to tudi torej, ne zanima. Jaz sem ta film gledal, ja, gre za multiplikacijski učinek nekega kredita. Jaz recimo, če nekomu dam kredit, seveda on to ne pobere vse skupaj ven iz banke, ampak je to, se to spremeni v njegov depozit. Ta depozit se znotraj banke knjigovodsko potem nakazuje, tako sem že prej omenil, nakazuje potem seveda strankam te firme ali pa subjekta, ne, nas je to ameriška vojska, nas je to slovenska vojska ali karkoli, seveda ti dobijo zopet plačano. Tako kot smo rekli, da je nekaj pred 50 odstotkov, se ne sme, več kot 10 odstotkov tega se ne sme. Potem se ta, kaj mora ostati v banki? Okay? Torej, ja. 10 torej, ja mora, torej, 10 odstotkov se ne sme se, torej, ne sme ostati, ne sme se dati kredita od tega depozita, ne smeš dati kredita celotno znesek, ampak mora 10 odstotkov ostati. Ne? To se pravi, iz tega, kar je potem depozit, ki nastane, iz tega lahko banka potem naprej kreditira, seveda. Ne? Šteje se pa tudi ja, to, kredite lahko daje iz tega. Ne? Tisti, ki so, kredit... tisti, ki so kredit vzeli, ja. Ponovno svoj denar deponirajo v banki, imamo ja. Zopet depozit. Ne? Ker imamo depozit, na sme depozit. Banka iz naloženega denarja zopet dajati kredit. Torej, to je ta ne? Kredit, veriga. Kredit. Ne? Aha, ta spirala. Ja, to je logično. Ne? No, ne? Se pravi... Logika je v tem, da... Greh je pa na začetku, seveda. Tam, kjer se je... Kako je ta denar nastal? Zdaj, v demokratičnih družbah je država dolžna zagotavljati stabilnost denarja. Recimo v diktaturah. Tam pa je vse, kar dela država, večinoma obrnjeno z rokami k sebi. Se pravi, država skuša predvsem sebi koristiti, zelo, zelo, ali pa neprimerno manj pa državljanom. In seveda, in dela seveda z državljani, kakor se izljubi. Zato seveda ne skrbi za stabilnost valute, ampak se reče, emitira denar. Se pravi, enostavno natisne denar, oziroma ga emitira na ta način, da ga ustvari knjigovodsko. Ja. Se pravi, da enostavno reče to naš razumeli, proračun ja. Nima več toliko denarja, ampak ima dvakrat toliko. Ja, razumem, to je pač ne? Tisto totalno nepokrita ja, zadeva, ja. Ne? To je ja. Jasno. Ampak recimo tu jaz ne razumem neke logike. Pravi, na začetku država garantira za temi svojimi obveznicami, da je ta vrednost tega denarja v obtoku, da je ta. Se pravi, mora biti neka protivrednost denarja. Ne? Posem dalje, ko pa nekdo zame kredit, recimo, pa je kaj? Je tisto, da bo on vračal, obljuba je potem tista garancija, ali kaj, da se lahko poveča, da se lahko spod kredit dobi. Torej, pravi, on še ni ustvaril tistega denarja. Ne? Ti dobiš torej, naprej kredit, denar. Ki ga je nekdo dobil, seveda se ne potegne iz banke v obliki gotovine. Nekaj malega, torej količina denarja gotovinskega v gotovini je silno majhna. Vse ostalo je tako imenovani knjižni denar. Se pravi, smo rekli, plačilne kartice, transferi, ki so opravljeni in tako dalje. Dobro, no, gre za to, odkot lahko mi to povečamo,
to vrednost. Se pravi, da je 90 milijard je čistega denarja iz nič. Se pravi, ga samo natisnejo. Ja, v bistvu je lastnik banka. Torej, se pravi, lastnik je denarja banka, ki ga iz nič natisne na osnovi nekih kreditov in obljub in da v obtok in celo banki morajo vračati. Se pravi, banka ustvarja denar iz nič, če sem prav razumel. Torej, če imamo mi zdaj gospodarstvo, ki je silno bogato. V takih gospodarstvih običajno prihaja do deflacijskih težnj. To pomeni, da se na trgu pojavljajo ogromne količine blaga, medtem ko denarja med državljani, ustanovami in tako dalje, pa je manjša, je pa količina manjša. In seveda zato ostaja na trgu ena količina blaga neprodana. Oziroma je tendenca po nižanju cen. Takrat lahko država izvede emisijo. In to je tisto, kar smo gledali na začetku tega filma. Ne? Tako imenovane obveznice. Jaz si tega konkretno ne znam prav predstavljati, kaj bi ne te obveznice bile. V glavnem, v vsakem primeru banka verjetno država jamči za svojo lastnino. To je to. Ne? Da bo, in dobi seveda neki kredit. Ne? Tisti kredit, ki ga dobi, oziroma tisti denar, ki ga prejme, ga pa potem troši iz proračuna in na ta način napaja tisti del gospodarstva, ki se mu reče povpraševalni del. To je tisti del, ki nastopa kot povpraševalec. Naj si se ta denar porabi za plačilo vojski, za plačilo orožja, za plačilo ne vem kakšnih rezerv, blagovnih in tako dalje, ne, in podobno. To se pravi za državne potrebe. Država lahko tudi gradi velike avtoceste, lahko gradi infrastrukturo takšno, drugačno, kakšno hoče. Dobro. Ne, in to potem pomeni, da se deflacijsko stanje uravnovesi in imamo zopet stabilno. Se pravi, ni več viška produktov, ampak proizvodov, ampak imamo ravnovesje. Se pravi, povpraševanje se izenači za ponudbo. Ne? Janez, kaj bi ti, kakve misli se ti ob tem, razmišljanje ob tem problemu, ker zdaj to je bistvo od Zeitgeista tisti temeljna trditev, da denar nastaja iz nič. Zdaj, tudi če nastaja iz nič, recimo, kaj je tu narobe, če ga pravzaprav mi potrebujemo. A kakoli, ne vem, bi ti povedal, no, če drži tista trditev. Koliko se jaz razumel film, pa koliko dejansko stojijo, je tole. Ameriški bančni sistem temelji na, oziroma finančni sistem temelji na predpostavki, da država da toliko denarja v obtok in zahteva 10% od tega denarja meni več vrnete. Obresti. Ja. In to zdaj ta, ki je obresti prijel, vrne glavnico plus 10% in ta, kot je rekel Božo, potem, ki je obresti prijel, tudi kreditira. In tudi zahteva 10% za sebe. Zdaj, če se te 10% ustvari, se stvar pokrije. Če se te 10% ne ustvari, nekdo izgubi. Ne, ker nekdo mora vrniti to. In v tem smislu je ta sistem inflacijski, povzroča inflacijo. Ne. Zdaj, če je gospodarstvo močno, to vzdrži. Če pa je kak tak, ali pa da je vrednost proizvodnje, povemo, pretežno kmetijska, ki je nizka profitna vrednost stopnja. Vrednost produkta. Nizka profitna stopnja. Aha. Potem, če so to proizvodi, ki država ima na razpolago, recimo obilo lesa, les je malo vreden, ne? Ni veliko zaslužka. Profita. Se pravi, tam tisti, ki zazame kredit, izgublja. Ne? In to potem povzroča to, da tisti, ki so denar dali ven, se pravi država in ti, ki so ta denar želi kot posojila, ti si bogatijo, druge pa izčrpavajo. Vse to, ne? To je ta sistem, ne? Torej, diktatorski sistem, tam pa, kjer je pa ena skupina na oblasti, ali diktator, pa njegovi priročnici, ali recimo pa nas komunizmo partija je vzela državo k
kot instrument razlaščanja ljudstva. Kot instrument jemanja denarja od ljudi in so ga vlagali, kamor so hoteli. Ali v svoje račune, dobre plače, ali v svetovno revolucijo, ali v financiranje vojaške industrije, recimo Jugoslavija, je bila še leta 1988 peta največja proizvajalka denarja. Zima orožja. Orožja. In ta denar za orožje je prišel iz državne blagajne. In je v Jugoslaviji obstajala tako zvana tretji budžet, vojaški budžet, ki je bil totalna tajna. In to je potem privedlo do tega, da smo imeli 1800% inflacijo na leto. Ne, to je ampak je bilo možno, ker smo živeli na meji z bogato Evropo in smo vsako leto dobili 2-3 milijarde nepovratnih posojil, oziroma kreditov iz Amerike, ne, je bilo možno, ta igra je bila možna, in zato je država nekako funkcionirala, je zagodila neko povemo, gulaš standard. Ne. Ampak, ko so se pa stvari v svetovnem milju začele spremenjati, se je pa ves ta sistem kolektivnega gospodarstva zrušil. Ne. To je čisto druga logika bila, ne, gospodarska. Tako da tukaj treba videti točno, kje kdo deluje. Recimo, zakaj afriška ekonomija ne more zasvetiti? Mi vemo, da torej, to, kar vemo, koliko je Afrika bogata, to je 42.200 milijard dolarjev vrednosti za surovina. Ma Afrika. Ne? Afrike države so Evropi dolžne 200 milijard posojil. Afričani imajo pa v Evropi 700 milijard svojih naložb. To so vse nelogičnosti. Ja. Imaš strahotno grizne bogatstvo, dolgove do držav bogatih, imaš pa še trikrat več na svojih naložb v bogatih državah in ta denar v Evropi ustvari inflacijo. Dobro, se pravi, zdaj ta denar, vidimo, konkretno zdaj je svetovna kriza, vse države so dolžne, se pravi, so v minusu, imamo neko stanje, ko ne vemo v svetu, kam se bo vse skup to obrnilo. Svetovni bankrot. Mogoče je zdaj čas, da vi razložite, v čem je pa ta zarotniški del ali pa slabi del denarja, recimo, ki ga vaše društvo plasira nekako kot informacijo osveščanja v svet. Ja, to stanje, ne, finančno in gospodarsko, mislim, da je posledica pravil igre. Ne. Pravile igre se pišajo na nekem nivoju, se ustvarijo pravila. Ne. Tukaj zdaj govorimo o tem, kako, na kakšen način se recimo posluje na borzi, ne. Na kakšen način se spravlja denar v obtok, na kakšen način se vlaga v različne sektorje, te investicije državne in tako naprej. Ne. Teorija zarote tukaj, ne vem, jaz osebno se, oziroma tudi kot gibanje, ne, vsaj v Sloveniji, se poskušamo od tega mečkan distancirati, ker ne vemo točno, sploh pa ne za Ameriko, a ne, ker smo pač v Sloveniji, ne, kako se dejansko stvari odvijajo, ne. Smo pa mnenja, da se pač manipulira. Ne. So recimo multinacionalke, ki imajo večji vpliv, pa recimo bančništvo, mislim, ta Federal Reserve, ne, ki je v bistvu tudi privatizirana zadeva, ne, v lasti posameznikov. In če imajo oni možnost zaslužati z nekimi manipulacijami, zakaj ne bi? Ne. In trpi pa v bistvu tretji nerazviti svet. Ne, pa, ne vem, v končni fazi vidimo tukaj recimo neke mehanizme, ki se stalno ponavlja, oziroma vzorce, ne, kako recimo Amerika intervenira v neki državi, kjer je diktatura, ne, in potem dosežejo nek puč, državni udar, na podlagi katerega se postavi nova oseba na oblast, ki podpre ameriški program za zgradnjo novih podjetij ali pa ne vem, karkoli. In to so vse v bistvu dolgoročna posojila,
ki obremenijo to državo, ki je bila v bistvu napadena, poškodovana in potem še oškodovana za na račun tega posojila, ki gre v bistvu v infrastrukturo, ki se na novo zgradi in omogoči tujim korporacijam, da vstopijo v to državo, predvsem ameriškim korporacijam seveda. In to je ta teorija, ki jo tukaj mi vidimo. Kaj res, pa koliko drži to? No, jaz mislim, da kar drži. No. Da, tukaj govorim o tem ekonomskem morilcu oziroma gospodarskem morilcu, ki je v nadaljevanju tega filma prikazan, torej Zeitgeist Addendum. In se mi zdi, to je ena taka stvar, ena tako res pomembno vprašanje, ki bi ga mogli nasloviti in se vprašati, koliko ta mednarodna politika resnično dela v korist ljudem, korist ljudstva oziroma javnosti. Ja, ne? Torej, v tem vašem filmu nekako trdite, da je konstantna vrednost denarja vedno pada, ne? Se pravi, da gre za inflacijo, ja. In pri inflaciji nekdo pač izgubi, se pravi, če imaš denar doma na banki ali pa v nogavici, je to denar vedno manj vreden, ne? Se pravi, inflacija, ker je preveč denarja v obtoku, ne? Kot vi trdite v filmu, prihaja do inflacije in je denar vedno manj vreden, tako da na dolgi rok je velika zguba vrednosti denarja, oziroma je to neke vrste inflacija, neke vrste kraja razvrednotenja denarja ljudi, ki ga recimo ljudi pač imajo. To je skriti davek za ljudstvo. No, vi ste omenili, da je Federal Reserve, da so to privatne banke, ne? Da je to privatna banka. Kako so te, kaj centralne banke, so privatne banke ali so državne banke, Janez Božo? Ja, v centralno banko, v Narodno banko se vedno spremeni najmočnejša banka v državi. Torej, bodi si, da je privatna ali da je državna, ampak največkrat jo država odkupi ali pa kakorkoli si prizadeva, da bi nad najmočnejšo banko dobila nadzor. Zato, zaradi tega, da lahko vlada tudi gospodarstvu v celoti, pa ne zato, da bi tudi, zato, da država funkcionira. To se pravi, država in vlada mora imeti kontrolo nad monetarnimi procesi, ker drugače enostavno ne more voditi gospodarstva tudi. Pa tudi ne more uravnavati gospodarstva. To se pravi, potem vladati pa mora tako, se pravi, da tudi, potem da ne gre to za neko zaroto, kot Zeitgeist trdi. Torej, moje mnenje je, da... Ne gre to za neko manipulacijo, gre le za vladanje, za vodstvo. Torej, vlada je demokratično izvoljena, ima za to neki mandat, da uravnava in to tudi državljani zahtevajo. Ne samo zahtevajo, ampak tudi potrebujejo, da vlada vlada tako, na eni strani imamo samostalnik, na drugi strani imamo glagol, ne? Vlada mora vladati tako, da so državljani polno zaposleni, da ni inflacije, da se krepi infrastruktura, da je zagotovljena obramba, da je zagotovljeno prevoz po javnih cestah in podobno. To se pravi, da so te veliki sistemi, ki ne morejo biti privatni, ker služijo vsem ljudem, da so ti sistemi takšni, da lahko vse ostalo gospodarstvo funkcionira učinkovito. Ne? Dobro, ja. To je zdaj, ampak mene zanima ta stvar, denarna zadeva, torej centralne banke, ker imamo pa zdaj kljub temu, da Božo pravi, da je država tista, ki vlada z denarjem in tak naprej, imamo pa zdaj tu problem, da so države zadolžene. Se pravi, država je zadolžena, se pravi, da potem bi zadolžena sama sebi, ali kako, torej ne vprašam, torej, ja ne zaprašujem zdaj, torej država zadolžena sama sebi, Slovenija je zadolžena, ne vem, za 15 milijard evrov, ali koliko že? 22. V zadnjem času se pet zadolžila, potem je Nemčija zadolžena, ne vem, za koliko je dobila injekcijo, 800 milijard pred dvema letoma, Amerika je zadolžena, ne vem, za koliko, Irska je zadolžena, rabi pomoč, Portugalska je zdaj sprejela pomoč, je zadolžena, Grčija je zadolžena, se pravi, te države potem ne vladajo v svojih okvirih, oziroma sposoja si od svoje banke, kako, Janez bi lahko ti to razložil, če si ti to razumel, ta film, recimo Zeitgeist. No, tu sta dve stvari, ne, ena je
centralna banka kot samostojna državna ustanova, ki dela po zakoni, ko je sprejme skupščina. Drugo je pa budžet državni, ki ga država dobi, ko pobera vsako leto davke. In s tem upravlja finančno ministrstvo. Centralna banka pa ima kontrolo nad celotnim finančnim obtokom podjetij, pa vzima bank, ne? In zahteva od bank neko delovanje v skladu z obstoječo zakonodajo. Vlada, vsaka vlada je že s tem, ker je vlada največji investitor v državi. Ker budžet, to se pravi, kar pobere od davkov, je največja vsota v državi, ker bolj bogate družbe, skoraj v nobeni državi ni kot je država, ne? Privatne družbe. Ne? V Ameriki so pa to politiko še tako sprostili, da so dali privatnim podjetjem, tem multinacionalkam, velika pooblastila in vlada in centralna banka, da deluje na mednarodnem področju, zagotovili in vlada in centralne banke, da pripeljajo v Ameriko bogatstvo iz sveta. Nafto, plin, rude, živila in vse to, po cenah, ki jih te multinacionalke ustvarjajo tako drugače. To je njihov biznis. Ne? In to je ta manipulacija, o kateri govori film. To je ta podatek. Zdaj, dolgovi držav. Države, proizvodke Petroleja, niso dolžnice. One so investitorke. Uh-huh. Niso se države zadružene. Državni dolg je pa to, ne, koliko se država, torej kot vlada, zadolži pri ljudeh, da od ljudi pobere več denarja, kot je prihodek iz davkov, se pravi, si od ljudi sposodi v obliki obveznic. Ne? In tukaj zdaj strokovnjaki pravijo, da je neka kritična točka, da se država lahko zadolži do 60% letnega budžeta. Italija je zadolžena za 115% letnega budžeta. Zdaj v tem trenutku. V tem trenutku, ne. Slovenija zdaj 43%. Ne. Se pravi, mi smo še pod evropsko normo, pod ne, tik ekonomskimi. Tik nad tem dopustno mejo. Ne bi bilo. Se to, ja, to je se še nismo enotni, koliko je v bistvu dejansko javni dolg. To imate prav. Ne? Ampak zdaj, recimo, da je v Evropi 60% ta dopustna meja. Nemčija je malo čez. Čez dopustna meja. Ja, ampak ker je to strahotno močno gospodarstvo, če oni imajo nekaj tisoč milijard obtoka, za njih je nekaj procentov tega budžeta, to oni lahko pokrijejo. Ne? To se pravi, zupanje svetovnega gospodarstva v nemško gospodarstvo je tako rekoče absolutno. Ne? Tudi mene dvoji to, da ne bi tega ona plačala. Ne? Problem so naložbe bogatih držav, recimo Saudske Arabije, pa vse držav članic OPEC, pa izven OPEC, ki proizvajajo nafto, a pa druge dobrine. Recimo v Združenih državah, koliko je dan vredi, ne, so imele naloženi 6000 milijard dolarjev v ameriških bankah. In s tem denarjem upravlja vlada v Rijadu, v Saudski Arabiji. In to je zdaj pa ogrozilo ameriški sistem. Ker če arabske vlade potegnejo iz ameriških bank polovico svojega denarja, se njihov sistem zruši. Ne? Zato so morali zdaj oni to nekaj narediti, da se ta denar razvrednoti. To je v zadnji te krize. Ne? Ja, ki oni imajo svoj denar tam, oni na dolaru gradijo tudi. Ampak ja, zdaj bi meni to, če, recimo, ker imamo mi le malo omen, zdaj čas ja. Počasi že, nisem slišal v bistvu to, se pravi, komu je, glede na vaš film, komu je dolžna Slovenija 22 milijard? Komu je dolžna Nemčija? Komu je dolžna Amerika? Komu? Ja, svetovnemu denarnemu skladu. Svetovnemu denarnemu skladu. Se pravi, kdo je svetovni monetarni sklad
To so svetovni bančniki skupaj. Svetovni bančniki. Ja. Se pravi, Slovenija je dolžna svetovnim bančnikom po vaših trditvah. Ja, v bistvu instituciji... Mi denarja nismo proizvedli, država si ga sposodi vsako leto 2 milijarde ali 3 milijarde. Se pravi, kje si ga sposodi? Na svetovnem trgu denarja? V bistvu, najprej, da sem to schemo, ne, v bistvu, zakaj se gre pri javnem dolgu, ne, kako smo nastane. Nastane tako, da v bistvu prebivalci neke države v določenem obdobju potrošijo več, kolikor ustvarijo. A ne? Ja. Tudi ta, to neravnovesje privede do tega javnega dolga. Ne? Zdaj, Če pa država potroši več, ne prebivalci. Prima, država vzame kredit zunaj, pa zgradi nekaj infrastrukturo, pa je potem to pa niso prebivalci, v bistvu, to pa država. To je mogoče... Država narobe gospodarila. Ja, po mojem, ja. Po mojem je tako. Se pravi, kje so si sposodili denar, me zanima? Komu je Slovenija dolžna? Tem bankam, tako. IMF-u, ja. Svetovnemu monetarnemu skladu. Jaz to tako razumem, ja. Se pravi, svetovni monetarni sklad je kaj? So Združeni narodi banke, ali so privatne banke, ali kaj je to? Mislim, da so kar privatne banke, kakor jaz. Kakor sem jaz uspel tem zvedati. Jaz sem nisem strokovnjak. Jaz sem mislil, ker imate vi film, pa da boste razlagal vaša stališča, ne? Ja, Janez, kje je se Slovenija zadolžila? Slovenija se je zadolžila za proračun, se pa je kar manjka za proračun, to je 2 milijardi letos, je prišlo manj davkov notri in za izdatke proračunske, zdaj ta vlada vsako leto se je zadolžila 2 milijardi po nekaj, se pa je na dan 6 milijonov. Na dan 6 milijonov? V Sloveniji? Vsak dan v Sloveniji, ko sonce zaide, smo dolžni 6 milijonov več. To se zadolži pri mednarodnih bankah, pri privatnih bankah v tujini, potem pri v Evropski banki, mednarodnem finančnem fondu, skladu, potem v svetovni banki, ne, ker svetovna banka dobi denar od vlad in potem po svoje tam kako se jim zdi. Denar dobijo od vlade. Ja, recimo, v Svetovno banko Združene države dajo 27% kapitala Svetovno banko in potem imajo tudi pravico veta, ker daje največ, komu dati, komu ne dati. In posojajo potem državam v razvoju, ne, in zlasti tistim, ki imajo bogatstvo, naravno bogatstvo. Ali rude, ali nafto, ali plin, in tam investirajo. Ne. To je vse točno našlirano, kam daš dan. Dobro, recimo zdaj, če Slovenija, Nemčija, Irska bi rekla, mi smo vzeli kredit, dolžni smo, ampak ga ne bomo vrnili. Kaj bi potem bilo? Ali pa ga ne moramo vrniti? Ne. Kaj je potem? Torej, Slovenija kot članica Evropske skupnosti sedaj ni več država ob robom bogate mize, ampak je bogata miza. Uh-huh. In naš dolg zdaj ogroža celotno Evropsko skupnost. Ne? Zdaj, če je zdaj naše gospodarstvo, recimo naš budžet je 10 milijard pa nekaj na leto, to je v primerjavi z Nemčim, ki je 2000 milijard pa še nekaj, dobiš, ne? Uh-huh. Ampak, če pa to traja, ne, leto za letom, ne, potem pa je to rakasta tvorba. Ne, in sistem ne prenese tega Evropske skupnosti, ker Evropska skupnost je zamišljena kot fizično postopno širjenje vplivnega razvoja. Evropska skupnost se je širila, da vmes nikoli ni bilo neutralne države, razen Švice. Nemčija, potem Poljska, Avstrija, Slovenija, Slovenija, Hrvaška, Slovenija, oziroma Avstrija, Mađarska, Avstrija, Češka, Slovaška, to je vse fiziološki razvoj, to je v filozofiji Evropske skupnosti, da se širi in širi blagostanje, kjer imaš fizično povezavo. Da ne te povozi čez neko državo. Ne? In zato je za Slovenijo sedaj treba razmišljati evropsko. Mi pa še zdaj razmišljamo, kako bo zdaj mi, naša vlada, kako bo nekaj naredila, si pridobila denar za sebe. Ne? Ne, ker nismo del Evrope, nismo več soseda Evrope. In zdaj tukaj ti dolgovi, ki so, ne, so še obvladljivi pod pogojem, da se preneha zadolževati.
prenehanje zadrževanja. Ja. To so še obvladljivi. In v tem smislu nova vlada, če bo naredila proračun, da se več ne bo treba zadrževati, ne? Je to izjemno pozitiven pokazatelj za prihodnost. Dolgove bo treba vrniti. Recimo Jugoslavija... Kaj če ne vrneš? Ne, ne, to se vrne. Jugoslavija je leta 1989 plačala zadnji dolg Srbije iz leta 1895. Pa se plače, ker bookkeeperi, računovodje delajo. On samo prepisuje dolgove, ne? On piše dolgove, to, kaj se dobil. Ne? Tako da v tem smislu je to resna zadeva. Ne? In zato je lahko to zadolževanje je neodgovorna zadeva. Dobro, ampak recimo jaz bi Božo to vprašal. Božo, zakaj je prišel do svetovne krize, zakaj so vse države zadolžene? Zakaj nobena država ne funkcionira, razen, ne vem, radnik Kuvajta, ali kaj praviš, da tisti, ki imajo nafto, oni niso v minusu, nekatere muslimanske države, vse drugi zahodni svet je v težkih dolgovih, oziroma gospodarstvo ne gre. Zakaj je prišla gospodarska kriza, Božo? Ja, torej, do te krize je prišlo popolnoma nepričakovano. Ne? In sicer pričakovalo se je nenehni vzpon, nenehni razcvet, nenehna konjunktura in gospodarska rast, vendar se je v nekem trenutku na neki borzi tam v Ameriki zgodilo, da so začeli delnice padati in prišlo je do panike. Nezaupanje in potem je... Nezaupanje je nastalo veliko. Torej, zakaj so začeli delnice padati? Delnice, ker se pravi, šlo je takrat torej, za nepremičninski delnice, trg. Torej, cena delnicam začne padati takrat, kadar jih nekdo panično začnejo velike množice delničarjev svoje delnice prodajati. Se pravi, pridejo na borzo, prosim, jaz bi rad prodal moje delnice. In v tistem trenutku seveda cena delnicam pada. Domino efekt. Ja, domino efekt. Cena delnicam začne padati. Ti, ki so povpraševalci, pritiskajo na nje, še bolj znižajte in tako dalje. Zaradi tega, zaradi te novice, da cena delnicam pada, se še preostali, ki imajo delnice, odločijo, joj, hitro moram prodati, da še vsaj nekaj iztržim. In tako imaš potem katastrofalno nizko ceno delnic. To pa pomeni, da so ljudje, ki imajo denar deponiran v delnicah, praktično obubožali. Imajo pa kredite. Kaj pa na takšen primer, recimo Mariborska škofija. Se pravi, Mariborska škofija. Ne? Torej, pričakovali so, da bo cena delnicam zrastla in so si najeli kredit in so odkupovali delnice. Od tistih ljudeh, ki so imeli tam certifikate in delnice, so odkupovali, kar so delali vsi. Zato škofija ni noben izjema. Vsak je pričakoval, da bo cena delnicam zrasla. In to je tudi dobro, pametno, da kupuješ. Dobro, ampak zdaj imamo v svetu, da je cena delnic padla. Zakaj? Tako. Torej, cena delnica, tako kot sem bilo, že... Kot sem povzročeno, ali je to dejansko gospodarski problem, da stvari niso več vrednice, delnice bile toliko vredne, za koliko se jih je kuplo, ali torej, to možda manipulacija, ali zadeva, zadeva to je ravno, ni zaželena. Trdi, na primer, Zeitgeist, da je tu gre za neke manipulacije večjo ja, denarja in tako naprej. Torej, zakaj? Vse vem, da je to težko. Mi poskušamo rešiti svet, ampak vseeno je to zanimivo vprašanje. Torej, sama po sebi je manipulacija, kakor jaz to razumem. Torej, jaz ne vem, če mi nekdo dokaže, da je manipulacija, potem moram razumeti, zakaj je manipulacija. Ne? Koliko pa jaz vem, si niti ameriški državljani niso želi krize. Najmanj oni, ki so se tam začeli, Američani imajo strašno radi bogatstvo in denar. In tudi vladi pade popularnost, vkolikor ti bančniki hodijo po hiši in ti ocenjuje, koliko je kaj vredno, ker imaš hipotekarni kredit in te seveda zaplenijo celotno hišo, ti pa greš v Hyde Park v šotor stanovati. To ni najboljše in tudi, če recimo od vlade se pričakuje, da bo take procese zaustavila, tako sem že omenil. Ne? Vlada je namreč zato tu, da ravno vodi anticiklično politiko, ki je
ki je v tam je res, po prvi svetovni krizi recimo bila uveljavljena ne ze strani ameriškega predsednika kot New Deal. Takrat so začeli, torej hude krize, ki so se pojavljale, so jih izravnali z državno finančno politiko. Se pravi, dobro, anticiklično politiko. Razumem, ja. To je, ampak zdaj gremo, zdaj smo bili dejansko pri svetovni krizi, kar ta film tudi prikazuje, finančno stanje in tak naprej. Janez, tebe bi vprašal, kdo profitira? Na borzah. Kdo profitira v tem svetovnem... Profitirale so Združene države, ker so... Če pa oni imajo dolg, oni tudi ne profitirajo. Oni so prepolovili vrednost tujih investicij v Ameriki. Se pravi, profitira Združene države, ti držiš. Da, da, to je več stvari, ne. Leta 2007 so se dogovorili, da cena nafte ne bo šla čez 80 dolarjev soček. To je bila primerna cena, da kitajsko gospodarstvo, ki rabi vsako leto milijon, vsak dan milijon sočkov več kot sicer, da bi se odlepilo pri tej ceni. Ko je bila cena bila 100 dolarjev, ne, je kitajsko gospodarstvo bilo obsojeno neuspeh. So se govorili za 70, so potem pa Amerikanci pa sprožili to notranjo krizo zadolženosti in si jo povzročili in ko je vse skazalo, da se bo zrušilo, ameriška vlada da podari ameriškim bankam, največjim zgubašem pa gospodarstvu, 8 tisoč milijard dolarjev. Ne da pa enake vsote tujim vlagateljem. Ti so izgubili. Zato so oni so zagarantirali, da je ameriško gospodarstvo večinski lastnik Amerike. Kar ne bi bilo, če bi se ta trend prenosa kapitala eurodolari, zima naftni dolari, pa vse to nemoteno v ogromne količine prelivom v to. Ena hipoteza je ta, da so po napadu rabcev na svetovni trgovski center je ameriška tajna služba prečesala vse bančne račune vseh tujih vlagateljev. In so oni takrat ugotovili, ne, da je v Ameriki veliko več tujega denarja, kot so mislili, in da je ta denar naložen v strateška področja, se pravi, vojaško industrijo, potem vesoljsko industrijo, potem vse to, kar ameriška vlada načrtuje kot boom čez 5 let, 10 let. Energija. Energija in vse to. In tam so morali oni tudi se več zmetati, ne? Ker drugače več ne bodo prvi. Pa je to povzročilo te teutonske premike. Je pa res to, da so Kitajci tiho, ne? Tiha voda globoko dere. Arabci so tiho, ne? Zdaj pogotovni, ker zdaj te bo to reči, ne? Arabci, torej, oni samo kasirajo. Nafto proizvedajo multinacionalke. Ti se tam delajo, tuji se delajo, čepajo nafto. In multinacionalke vozijo nafto na trg. Oni samo nalagajo denar, ki nakažejo zahodne banke glave nazaj na zahod. In to je zdaj postalo tako taka moč, da lahko stresajo nemočnejšo vlado. Ne? In tukaj to je ena oblika vojne za neko avtonomijo največjih držav. Gospodarska vojna. Ja. Tako da v tem smislu treba gledati na te velike krize, v tem smislu. To so oni preštudirali glede arabskih držav, to, ta nemir v arabskih državah je v bistvu narušil torej obstoječe stanje odnosov moči. Čim v Saudski Arabiji 12 tisoč plemen kontrolira drugih 45 tisoč plemen. In če to zdaj pade,
se ves sistem, vse bogatstvo Ravsovske Arabije spremeni in s tem, ko so oni to zdaj naredili, ta skupina plemen, ki je zdaj na oblasti, ostaja na oblasti. In v tem smislu je tudi to, da bo počelo. Ti si odgovoril, da na nek način je gospodarstvo neke vrste vojna, je neko, nek boj, neko tekmovanje, neko poseganje, kakorkoli, je neko rivalstvo na svetovnem trgu. Zdaj počas je morali zaključiti. Vaše gibanje trdi v vaših sporočilih, da je denarni sistem sredstvo za zasužnjevanje na nek tako način ljudi in posameznikov in držav. Lahko še vi date piko na i oziroma razložite to, kakor smislu vi to razumete? Jaz mislim, da je to delno ali pa praktično povsem res. Ni bila to v osnovi funkcija denarja. Na začetku je bil to odličen izum, ki je, kako smo na začetku oddaje povedali, preprečil, da se nam trgajo žepi in tako naprej, a ne. Ampak s časoma je pač očitno pripeljal do tega, da se z denarjem manipulira na svetovnem trgu, v gospodarstvu, na vseh korakih. Rad bi pa v bistvu to povedal, da predlagamo v sklopu teh oddaj vaših, ne, da bi poskušal razmišljati izven škatle, ne, outside the box, si poskusal predstavljati dejansko, v kako zakompliciranem sistemu živimo, ker smo vezani na te, bom rekel, ekonomske teorije, ne, ki mogoče nimajo blage veze z realnim stanjem, ne, in da poskušamo najdeti eno rešitev, ki bo skupna vsem, ne, ker vemo, da vsi ljudje imamo nekak skupne potrebe, ne, po energiji, hrani, stanovanju, izobrazbi, nekem udobju, no. In to je tudi namen civilizacije, bi rekel, ne, oziroma naše skupne organiziranosti kot človeštva. In to je naslednji nujni korak, ki ga kot gibanje mi čutimo, mi iščemo te poti, a ne, da bi nekako združili vse ljudi na enak način kot vera, na enak način, kakor mogoče poskuša tudi država sama po sebi, ampak mislim, da je treba ravno te meje med narodi izbrisati, se zavedati, da smo eni otroci enega planeta in da lahko edino na ta način resnično odpravimo te temeljne probleme, ki so tukaj prisotni. Ne? Pač stvar, ekonomija in gospodarstvo je tako zakomplicirana, če se ne moramo zaradi tega, ker je tako komplicirana, vsi ukvarjati s tem, potem je verjetno tudi ne bomo rešili. Ne? Dobro, pa tudi problem, ki je nastal, ne moramo rešiti znotraj istih okvirov, v katerih je nastal. Ne? Moramo jeti korak nazaj pa videti, kako stvari izgledajo. Torej, gibanje Zeitgeist, trdite, da je denar sredstvo zaslužnjevanja za ljudi in za posameznika, v prid nekaterim majhnim elitam oziroma multinacionalkam ali državam, eni, dve, ali to je vaša trditev in obenem na koncu potem v bistvu vi nekako ponujete brez denarno družbo. Postopno brez, lahko. Ponosno, postopno bi lahko v brez denarja, da ne je bilo spod denarja, ampak da je bili vsi nekako zadovoljni, to pa mogoče kdaj drugič razvijamo. Janez, tebe bi vprašal kot duhovnika, kaj naj mi kristjani, torej v tem svetu, imamo mi kako posebno vlogo v svetu denarja, kriz, dolgov držav, referendumov v Sloveniji in tak naprej, mi kristjani, posebej Sloveniji, imamo kako posebno nalogo, ali pa bi rekel vesolno, kristjani, kako naj se mi obnašamo v takih situacijah. Torej, katoliška cerkev ima v najbolj v detalje izdelan načrt za delitev dobrin. Prvič, ko pravi, da je bogatstvo sveta, ima hipoteko vsakega človeka. Spravi, vsak človek mora biti deležen tega bogatstva sveta. Ne? Ja, tudi druga je solidarnost. Ne? Tretja je pravičnost. Se pravi, vsi imamo, osnovne potrebe so iste, zato naj vsak ima dostop do
teh najbolj osnovnih potreb. Potem četrta stvar je to, da je treba reči, da mi kristijani smo poklicani, da vnesemo v ta gospodarski pa finančni sistem eno kritično poanto. To je, kristijan ne živi samo za ta svet. Kristijan, oziroma človek ne živi samo za ta svet, ampak je tukaj popotnik v večnost. Zato so vsi ti odnosi na zemlji so v bistvu relativni. Ne? In to je osnova solidarnost. Ne? In zdaj, tega se mora zavedati najprej oblastniki, pa bogati, ampak to je stvar potem pa zdaj našega globokega prepričanja in to je potem stvar, tukaj je rekel Gospod, ne, te globinske zavesti o dostojanstvu človeka po o njegovem poslanstvu, pa tudi cilju. Ne. In v tem smislu je za kristijana odpravljanje krivic na vseh ravneh, od strukturnih, ne, kot imamo grešne strukture, pa do čisto osebnih, pa potem, predvsem pa solidarnost. Ne. Ne, da se dobijo tega sveta, koliko je mogoče porazdelijo. Denar bo ostal, ne, to je le sredstvo delitve. Ne. Denar je način, kako blaginja pije do ljudi. Ne. Ker če nekdo ima 500 evrov, pa 1000 evrov na mesec, je to neka garancija. Ne. Kaj pa, če bi imeli vsi 2000 evrov? Ja. Tuk boljše. To je cilj, recimo, gibanja. Hoče reči to, ne? Ampak, če smo da, vsi v isti... Ja, ampak hoče reči to, ne, da neko sredstvo zagotavljanja blagostanja, konkretno, kot je denar, bo ostalo. Kot menjalno sredstvo. Ja. Razen, če ne bi bilo potrebe po trgovanju sploh, tako, če bi imeli vsi vse, kar rabo. Ja, razen, seveda, ne vem, artefakto, ne vem česa. To je zdaj tudi človek, ki je tako narejen, ne, naštudiran, recimo nekdo, ki dela v avtomobilski industriji, on je strokovnjak za proizvodnjo avtomobilov. Raje pa lepo pohištvo, rabi lepo hišo, rabi dobro hrano, rabi dobre ceste, rabi telefon, rabi televizijo, vse to rabi. Uh-huh. Udeli pa drugi, ne? Pa zve, kako se to prelije potem? No se, oni imajo potem neko rešitev, da bi to na osnovi izmenljivih virov prišlo nekaj blagostanja. Kot izmenjavo potrebe, ne? Ja, dobro. V tem bi mogoče res lahko naslednji oddaji veliko povedali. No, jaz se počasi zaključujem, zahvaljujem se vam, dragi gledalci, da ste bili z nami. Mi smo v okviru oddaje za skupno dobro gostili gibanje Duh časa, ki ima radikalne poglede na monetarni sistem, na religijo, na družbo, ki bi naj bila, na prihodnost, na vire. In bomo z njimi skupaj poskušali tudi v naslednjih oddajah razumeti to veliko sliko sveta, in skupaj iskali rešitve, ki jih recimo oni ponujajo ali pa mogoče kristijani imamo ali poskušamo najti. Vse skupaj gre pa za nas preproste ljudi, ki bi radi tudi sami razumeli, kaj se pravzaprav dogaja pod soncem in kako bi lahko mi se znašli znotraj tega sveta in tudi, bi rekel, se orientirali ter prispevali k enemu srečnejšemu svetu, kjer vlada razumevanje, svoboda, mir in veselje. Prav lepo vas pozdravljamo in gledajte nas še naslednjič.